Razpadzo goro. Tisti večer, ko sem napisala mrvico, kdo razpadzo goro, je zunaj pihala močna burja. Poznate burjo? Vas je kdaj spodmaknila, da ste padli? Vam je ukradla kapo z glave? Nagajivka. Burja piha iz severovzhoda. Burja maje in ruje drevesa, pometa po cestah in dvoriščih. Če je dolg čas, odkriva tudi strehe. To je hudo. Še huje je, ko se burja razjezi in prevrača tovornjake. Potaplja barke. Nosi sneg naokoli in dela zamete. Zameti so veliki kupi snega, ki jih mora odstraniti stroj. Ste že kdaj videli velik gradbeni stroj, ki je tako močan, da po burji pospravlja nered in odpravlja škodo? Če je burja prijazna, dobro dene ljudem. Pravimo, da očisti zrak, da lažje dihamo. Pa se kako drugo delo opravi? Seveda buri se ne da nič dopovedati, ne uboga in dela po svoje. Jezim se na njo, ko trga cvetove mojih rož, prevrača cvetlične lončke, da dvorišče polno zemlje. Tudi ko pripnem oprano mokro perilo na vrv, se burja razveseli in kmalu je vse oprano perilo na tleh. Povejmo ji vsi skupaj, burja, ti si nagajivka. Še enkrat, burja, ti si nagajivka. Še nekaj moramo vedeti o burji. Ne moremo jo priklicati, tudi če jo kličemo na vse grlo. Ne moremo jo spoditi, ko se ji zazdi pride, ko ji ni več mar, pa odide. Ko boste večji, boste izvedeli, kako se burja rodi. Zdaj pa mrvice. Vsi otroci vedo, da sonček gre spat za goro. V posteljo leže, z odejo pokrit do ušes, še preden prešteje do pet, ugani, kdo ga obišče spet. V mehkih copatkih kup mucek se plazi, z ročico drobno sončkove očke poboža. Spanček vsako noč to naredi. In ko zapoje uspavom koroža, sonček sanja, sanja in spi. Zdaj na vrsti ste vi. Pod odejo pokrit do ušes. Čakaj, da spanček obiščete spet. Roža prišla ti bo pesmico pet. Kdo gre v posteljo? Vsi! Vsi! Roža prišla ti bo pesmico pet. Roža prišla ti bo pesmico pet. Roža prišla ti bo pesmico pet. Lahko noč!